Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji iz našega studia. Danes današnji gost, župan občine Turnišče, Borut Horvat, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in pa vašim gledalcem. Če nekako začneva s to trenutno situacijo, epidemija koronavirusa je zaznamovala letošnje leto na vseh področjih, tudi nekako v vaši občini. Kako so se nekako spremenili načrti zaradi epidemije, kako in s katerimi projekti so bili prestavljeni, zaustavljeni, zamaknjeni? Zdaj moram povedati, da sta se dva bistvena projekta ustavila oziroma prestavila v naslednje leto, se pravi, ki sta povezana z sofinanciranjem strani Evropske unije in po nacionalnih sredstev. To je pri nas najpomembnejša gospodarska cona, se pravi, dovoz do gospodarske cone, to nekako 380 tisoč evrov vreden projekt in pa kolesarska povezava Turnišče Dobrovnik-Lendava, ki se prestavlja v izvedbo v letu 2021. Zdaj, poleg tega moram povedati, da so odpadle prireditve, po kateri smo znani. Sprej velika maša, smo žal morali odpovedati zaradi velikega števila pričakovanih ljudi in pa tudi sedaj smo nekako po seji občinskega sveta tudi dale obvestilo, da tudi Ferencovega sejma ne bomo izvedli. Tu smo poskušali dati vlogo na Nacionalni inštitut za javno zdravje, vendar smo dobili taka priporočila oziroma navodila, da smo se nekako potem po posvetu odločili, da to ni možno izvesti. Nekatera navodila so takšna, da nekako organizatorji vidijo, da je lažje in tudi bolj varno za obiskovalce, če se enostavno odpovejo, kot pa se gre neki tisti riziko. Seveda, saj moramo vedeti, da ob veliki maši nekako v najslabših primerih je od 5 do 10 tisoč obiskovalcev, medtem ko je lepo vreme, se pravi kako sobota, nedelja, pa tudi do 15 tisoč obiskovalcev. Nemogoče je bilo zagotoviti dejansko varnost tem obiskovalcem, poleg tega se tudi odvija velika kramarska oziroma sejemska prireditev, ker je tudi nemogoče zagotoviti, da bi dejansko lahko ljudje varno prihajali, odhajali, razkuževali po predpisih, se pravi roke, potem nosili maske, malo bi bilo, se pravi, čudno, da bi dejansko hodili po celem prireditvenem prostoru, pa nekako tudi društvo domača, ki so ponujala gostinsko ponudbo, tega niso mogla zagotoviti, ker pač prakticira se, da bi ne bilo čim več brezstičnega plačevanja, varnostna razdalja, se pravi, za mizo samo sorodniki oziroma z istega gospodinstva, če ne more biti razmak določene in potem žal nismo niti tega se lotili. Pravi, zdaj pri drugem velikem prireditvi Ferencovo sejem smo nekako poskušali tiste uvodne sestanke naredili, vendar pa glede na priporočila smo potem tudi sprejeli sklep, da rajši ne izvedemo. Sicer leto smo želeli v ukrnji izvedbi, se pravi, da bi se sodelovala samo domača društva brez sejemske prireditve, ampak glede na pogoje, ki so bili predstavljeni nam, smo se rajši odločili, da tega ne izvedemo. Če mogoče nekako še ostaneva pri projektih oziroma denarju, če tako rečem, kaj bo nekako v vaši občini, občini Turnišče, omogočalo zvišanje povprečnin? Ste že razmišljali, kaj v tej smeri? Nekako, bom rekel, tako tudi rebalans smo prejšnji četrtek že sprejeli, se pravi, teh 110 tisoč iz naslova, ki dobimo več, se pravi, povprečnine bomo takoj uporabili. Se pravi, načrtujemo zdaj izgradnjo še ene kolesarske povezave, se pravi kolesarske poti od vasi Gomilice proti romskem naselju, ker to je tudi najbolj kritičen sedaj odsek, se pravi, ni mogoče hoditi po nekih poteh, ampak morajo po cesti hoditi iz romskega naselja. In nekako, da vzgotovimo večjo varnost, smo rekli, da bomo ta sredstva namenili za to. Poleg tega bomo tudi del sredstev iz prejšnjih dveh projektov preusmerili v fitnese na prostem. Se pravi, že smo dejansko preko enega posebnega programa LAS, šport za vse generacije, že dva fitnesa spostavili, se pravi, v vasi Renkovci in v vasi Gomilice, sedaj še pa preostale dve vasi načrtujemo, se pravi, Turnišče in pa Nedelica. Zdaj, v tem projektu smo tudi nabavili tarče, se pravi, za naše strelice, se pravi, premične tarče, tako da upam, da zdaj že nekaj sokrtek mu vanj izvedli na teh poskusnih temkovanj, tako da kar dobro se je prijelo to. Nekako potem tretji projekt, ki ga pa mislimo še uvrstiti v ta, bo rekel, ta korona dodatek, jaz pravim temu, je pa tudi sprememba namenjenosti, se pravi, bivše stabe Rodvita, kamor nameravamo preseliti fitness, zdaj imamo sladke skrbi, bomo rekel, povečam vpis v vrtec, nekako se kaže pomanjkanje dveh oddelkov vrtca in potem sedanje prostore, da bi sedanje prostore fitnessa namestili dva oddelka vrtca iz šole, ker potem v šoli spet moramo sprostiti učilnice. Torej bi nekako prostore, kjer je zdaj fitness, bi bili oddelki vrtca, fitness bi se pa preselil na novo lokacijo. Novo lokacijo, se pravi kmetijsko zadrugo. Zdaj poskušali smo, da bi to dejavnost ohranili, se pravi pri življenju, se pravi kmetijsko zadrugo za naše občane. Vendar žal ni bilo interesa, moram povedati, da je kar petim ponudnikom smo ponujali nekako največje zanimanje pokazala še kmetijska zadruga Radgona, ki se je pa potem odločila, da rajši ne bo spostavila kmetijske zadruge.
prej ste sami že omenili, rebalans proračuna je bil nekako sprejet. Katere so še mogoče tiste spremembe, ki bi jih izpostavili zdaj v tem proračunu? Zdaj, bistvene spremembe so, se pravi, nekaj več sredstev gre za posledice, se pravi, epidemije COVID, se pravi, nekaj dodatnih sredstev smo že tako kogo v tem času uporabili, se pravi, že smo dejansko dokupili maske za naše občane, potem pomagali smo pri nakupu samih mask v osnovni šoli, vrtcu, razkužil. Poleg tega tudi določene stvari so nas malo presenetile, rekel tak, za sami vemo, da se je zvišala minimalna plača, se pravi posledično je potem tudi domsko varstvo, ki dejansko je breme občine, je povišanje na tej proračunski postavki, potem tudi dejansko proračunska postavka zavarovanja brezposelnih oseb, se pravi tudi moramo vedeti, da je nekaj kar bom rekel, tako 500 do 600 evrov več mesečno prihaja račun za zavarovanje brezposelnih oseb, kar tudi moramo potem pač nekako v proračuni pokriti. Ne. Zdaj, uspeli smo v tem času izvesti dva večja projekta, moram povedati, kolesarsko pot Rinkovce, se pravi nasproti Paradajza, se pravi Lušta, smo uspeli narediti. Ljudje se že veselo vozijo za nekaj velikih otvoritev, nismo ravno v tem vsem skupaj imeli. Moramo se tudi zavedati, da moramo pač paziti na zdravje naših občanov. Potem dokončali smo parkirišče nasproti cerkve, kar je dejansko dve leti stal ta projekt. In pa dosti projektov smo pravi revitalizirali, spremenili, dopolnili. Nekaj jih imamo tudi že na zalogi za naslednje obdobje. Prav tako smo za naprimer na listo B, se pravi kolesarskih povezav, prijavili skupaj z občino Beltinci, kolesarsko povezavo Gomilice Beltinci. Upamo še vedno, da bo uvrščena, če ne drugo, na B listo. Zbili se na listo dogovor regije, mogoče na kakšen nacionalni paket in pa pripravljamo tudi druge. Zdaj že dejansko se pripravljamo na večnamenski objekt, se pravi, zdaj ne vemo še, kako bo točno poimenovano, se pravi, ali bo Center za zaščito in reševanje, kjer želimo tudi urediti stisko naših gasilcev, pa potem nekako zakrožiti to zgodbo skupaj z strelskim društvom in pa z vaščani, se pravi, nekako tudi dvorano načrtujemo, ki bi v tem sklopu ponujala tudi možnost dostopa, ker se danja pač ne omogoče invalidom dostopa, tam bi pa potem tudi lahko se dostopalo. Ravno to sem vas želela nekako vprašati. Gasilski dom v Turnišču je eden izmed večjih projektov in je nekako tudi rak rana gasilcev trenuten, kot ste dejali, na lokaciji, tudi zaradi same velikosti. Kdaj so nekako kakšne želje, kdaj bi naj ta realizacija nekako bila izvedena? Za dejansko je malo odvisno tudi od drugih načrtov, se pravi, kot že večkrat sem izpostavil, nas čaka rekonstrukcija oziroma tudi dozidava čistile naprave. Moram vedeti, da je kar velik zalogaj, se pravi nekako ocenjena vrednost je 3,5 milijone za davkom, se pravi to presega naše zmožnosti proračuna. Moram vedeti, da zdaj z rebalansom smo nekje na 2 milijona 543 tisoč prihodkov, nekako v letu 2020 načrtujemo, tako da zelo je odvisen ta projekt tudi od samega izgradnje čistile naprave. Koliko bi nam uspelo pridobiti kako vso financiranje, ali se strani države, ali se strani evropskih sredstev, da je tudi ta projekt je na listi B, dogovora za razvoj regij. Jaz upam, da bodo tudi na dogovoru za razvoj regij potem nekako džentlemenski dogovor vrnili ti župani, ki so potem pridobili z A liste vodovode, da sredstva, ki bodo nerazpena, potem nam dejansko prepustijo vsem, ki smo na listi B. Jaz tako realno načrtovanje nekje 2022-2024 tudi predstavili smo tako gasilcem. Gasilci se s tem strinjajo, pač moramo počakati, da vidimo, kako daleč bomo prišli s čistilno napravo. Jaz si želim, da bi čistilno napravo še v tem mandatu uredili, zato tudi moram, da za nami je dejansko nam tako rekel nakovalo, se pravi odločba inšpektorata, da moramo do konca leta 2021 začeti ali zgradnjo ali pa usposobiti obstoječo. Žal obstoječe ni možno usposobiti, več načinov smo že poskušali, žal težave imamo z en od spojin, ki se pojavlja v našem prostoru, se pravi amonijak, ki ga je težko razgraditi, pa potem tudi zmanjšati prisotnost v samem sistemu. Tako da bo potrebna gradnja nove čistilne naprave? Del te naprave bo ostal, se pravi en delček se pa spreminja komplet namembnosti in pa rekonstruira oziroma dozidava. Kako pa je nekako, kakšna je trenutna situacija v poslovni coni, kako je nekako z interesenti, ki so se že pojavljali, se pojavljajo kakšni novi interesenti, kako je načrtovanje, oziroma kakšne so nekako želje občine v prihodnosti za razvoj poslovne cone? Zdaj moram povedati, da ta del poslovne cone, se pravi večji del cone je bil lanskem letu prodan, se pravi podjetje Teramar. Zdaj mi smo v tem času tudi spremenili občinski podrobni prostorski načrt, tako da zdaj je dejansko zaveza, se pravi enega leta do vložitve vloge za gradbeno dovoljenje teče.
Zdaj bom ne toliko povedati po naših podatkih, ki jih imamo, ki imamo kontakte z gospodom, ki se je pojavil kot interesent, so intenzivno na tem projektu delajo. Jaz upam, da bodo še pred tem rokom, se pravi do 5.6.2021, morajo vložiti gradbeno dovoljenje. No, to je odvisno seveda, ker je to večji projekt, se pravi, država bo izdala to gradbeno dovoljenje, ali bo uspešno ali ne bo. Želimo si še prodati, se pravi, nekako ni cela 80 hektarja še imamo, dejansko površin, niso vse v naši lasti, se pravi, trije lastniki smo na tem področju, občina, potem zasebno lastnik pa eno podjetje. Želeli bi si seveda, da bi to čim prej šlo dejansko rekel, v promet oziroma v realizacijo, zdaj z obstoječim vlagateljem, ki se je pojavil, pa si želimo, da to pač uspešno dokonča in pa potem tudi izpostavi to proizvodnjo. Novembra, praznik občine Turnišče. Kako bo nekako potekalo praznovanje glede na te trenutno situacijo s koronavirusom, glede na trenutne ukrepe? Zdaj ravno pripravljamo se, se pravi, na izvedbo občinskega praznika. Se pravi, mi imamo za to zadolženo v občini komisijo za prireditve, ki potem tudi pripravi prireditve in proslave. Nekako v grobem smo si zamislili tako, da bi potekala le slavnostna seja, na kateri bi potem tudi podelili občinska priznanja, in pa potem nekem manjšem krogu to zaključili. Seveda odvisno od samih ukrepov, zdaj, če bo zbiranje ljudi še zmanjševano, ne, se pravi, da bo manj kot 10, potem bomo že težko izvedli tudi slavnostno sejo. Upajmo, da bomo v manjšem krogu nekako slavnostno to izvedli, načudo pa imamo, da bi se posamezna društva, se pravi, iz občine bi se posebej posnela in potem bi to nekako kot prireditev pripravili en izsek iz vsake vasi nekaj dogajanja. Občinski prazniki so nekako priložnost, da se, ne vem, pogleda v preteklost, pa tudi v prihodnost, sicer sva že veliko povedala, ampak če bi nekako mogli izpostaviti v zadnjem letu, kateri so, ne vem, tisti tri ali pa tisti pomembnejši projekti, pomembnejše pridobitve, ki so nekako zaznamovale občino Turnišče. Zdaj moram povedati, da to dejansko tri prijete ni problem, ni tri večje, bom rekel take stvari, ki smo jih izvedli, ni težko našteti, se pravi kolesarska pot, ko sem že premenil v Renkovcih, potem je dokončanje parkirišča pri cerkvi, se pravi nasproti cerkve, in pa ta šport za vse generacije, se pravi Lasov razpis, katerega smo tudi pridobili evropska sredstva. V ta namen smo, kot sem že premenil, dva fitnesa na prostem in pa potem tudi dejansko prejemo za strelsko društvo, ki bo tudi koristil ne samo strelskim društvom, tudi društvu upokojencev, tudi mogoče kremu drugim. Najprej sem pozabil izpostaviti še en projekt, smo bili uspešni, tudi dobili že dejansko v tem letu potrditev strani ministrstva. Ta se bo pa izvaja drugo leto, se pravi, nameravamo pa okrog Polnošče kot domačije, urediti se pravi dvorišče in pa potem tudi za naše upokojence, oziroma rekli za vse občane, urediti tudi dvostezno bolenišče. Če pogledava leto, konkretno leto 2021, kateri so konkretno tisti trije projekte, nekaj sva jih že omenila? Zdaj mislim, da sta največja dva, se pravi, dostop do gospodarske cone, se pravi, urediti ceste do gospodarske cone, potem kolesarska povezava Turnišče Dobrovnik-Lendava, torej to je vezano na evropsko sredstvo, tako da tudi bo potem v tem letu izvedeno. Potem, kot sem že prej imel, ta bolnišče, da želimo spostaviti. Dokončana bo potem v drugem letu tudi dejansko ta kolesarska pot Gomilice proti Trnju, se pravi do romskega naselja. In pa v načrtu še imamo tudi, se pravi, sprememba, da se fitness preseli v stavbo nekdanje zadruge, v sami večnamenskem prostoru, ki je pa sedaj fitness, pa si želimo urediti tudi vrtec. Nekako širjenje vrtca je nekako dober znak, da, ne vem, mladi ostajajo doma oziroma da tudi nekako pridobivate mogoče iz drugih občin nove mlade družine, da se mladi priseljujejo nekako v vašo občino, kar je verjetno tudi posledica širjenja poslovne cone in že nekako obstoječe zaposlovanje oziroma možnosti zaposlovanja v občini. To je tudi eden od razlogov, ne drug razlog, ker ga nisem ti prej omenil, je dejansko izgradnja stanovanjskega naselja Pasike. Se pravi, imamo dejansko investitorja, tako da upamo, da spomladi 2021 pričete gradnje samih stanovanjskih hiš, nekako na črtu je 42 stanovanjskih hiš, zdaj v prvi fazi bo postopno, tako da tudi jaz bi potem tu vse vaše gledalce povabil, če kdo namerava kupiti kako hišo ali pa razmišlja o preselitvi v Turnišče, dobrodošel, moj mail je znan, moja telefonska številka je javna, tako da kar jaz prosim, da pokliče, da potem mi navežemo kontakte z samim investitorjem, da potem tudi lažje zaženemo ta projekt. On reče, da smo kar resno pristopili k temu, posledica tega je tudi, da rabimo večji vrtec, se pravi, rabimo dva oddelka zraven, ker dva oddelka sedaj gostujeta v šoli
In če bomo imeli vsako leto tako povečan vpis v vrtec, moram tudi povedati, da bomo potem imeli v osnovni šoli več otrok, se pravi več otrok, več stanovanjske problematike bo potrebno reševati. Mogoče samo še, če pojasnite, kje konkretno bo to stanovanjsko naselje oziroma kje bo našlo svoj prostor nekako? Dejansko je to stanovanjsko naselje v centru, se pravi samega Turnišča. Nekako bi tako lahko opredelil ob Kostanju, ko je oster ovinek, cirka 100 metrov noter, se pravi do občine je kakih 200 metrov, do šole maksimalno 300 do 400 metrov, pošta je tudi zraven, trgovini sta dve, se pravi Mercator in Jager, tako da je zagotovljeno kar, bom rekel, da je vse pri roki, avtocestni priključek je takoj, se pravi, da lahko, potem tudi grejo ljudje na avtocesto. Tako da nekako idealna lokacija v središču vasi. Tako, tudi ta del je bil namenjen prav za to, se pravi nekako mi to rečemo temu za Mladinsko ulico, do Črnega potoka, nekako v tem področju, zdaj na pamet ne bi točno vedel, koliko je površine, so pa nekako 5 do 6 arske parcele, zdaj možnost nakupa bo ali celotne stanovanjske hiše, ali polovice, ali četrtine stanovanjske hiše, odvisno potem od dogovora z samim investitorjem, zato je tudi pomenilo, da če kdo naročetuje nakup, da se čim prej oglasi, da potem tudi lahko dejansko se izriše, prilagodi željam in sama kvadratura same hiše. Ne. Imate mogoče že podatke, kakšno je zanimanje? Je zanimanje med, mislim, za nakup? Zdaj mislim, da, bom tako rekel skromno, še jaz mislim, da eno hišo bomo že uspeli preko občine prodati, ker so že bili interesenti, zanimali se, navezali stike z investitorjem. Jaz se želim, da je čim več v tisti prvi, sem pravi, prvem delu prodanih, ravno zaradi tega vidika, ker potem lahko tudi investitor načrtuje kakšne tip hiše bo zgradil. Prav, najlepša hvala vam za te koristne informacije in uspešno delo še naprej. Hvala pa za povabilo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.